Zdravo, evo, po dolgem času sem se spet odločila, da posnamem kakšen video, namreč zdaj sem si vzela malo na off, malo, prenavljam stanovanje, tako da se čist fokus je druge, ampak vseeno vmes pa ne smem pozabiti na vas in spozdaj še vedno in ogromno podjetnikov piše, vidimo, stanje je takšno, kot je, definitivno, kot že zdaj konstantno govorim, mislim, že jaz 3 leta, da vse del poslovanja morate imeti na spletu, če že ne drugo, za vse stvari seveda ne gredo na splet, da vse del marketinških aktivnosti uporabljate tudi preko družbenih omrežij. Danes vam bom povedala, dejansko, kako lahko začnete svoj posel na spletu na začetku čist brezplačno. Sicer družbena omrežja so super, kjer lahko testirate, če spoh nek izdelek gre, če spoh zanimanje, ampak preden se lotite sploh dejansko kakšnega novega produkta, to je predvsem za tiste, ki vem, vidite, da bo treba kakšen novi poslovni model, dajte raziskati malo trg. Danes preko družbenih omrežij to lahko naredite čisto enostavno, tudi sama, ko sem začela svojo podjetniško pot, sem enostavno naredila anketo. Danes jo imate popolnoma brezplačno preko orodij, kot so Enka, za celo tisti, ki mogoče že email marketing uporabljate, tudi MailChimp omogoča brezplačne ankete. Enostavno vprašajte ljudi, pač nekega področja, ki se pač seveda spoznate, kakšne probleme imajo. Zapomnite si nekaj, da vi rešujete probleme ljudi, se pravi, najprej morate poznati njihove izzive in jim na to dati njihove rešitve. Vaša naloga je, da enostavno poenostavite ljudem življenja in z vašimi rešitvami jim izboljšate življenje. In to lahko enostavno ugotovite tako, da naredite anketo in jih dejansko vprašate. Ne izumljate tople vode. Komunicirajte z vašimi sledilci. Če še nimate sledilcev, vprašajte vaše prijatelje, kje imajo izzive in vi pol na tak način kreirate vaše produkte. In potem enostavno začnite, imate Facebook, imamo danes Instagram, LinkedIn, enostavno odprete popolnoma brezplačno mrežo in dejansko začnete malo z objavami, na podlagi tega boste ugotovili tudi ljudi, kaj pogrešajo, kaj jim je v redu, kaj ne. Se pravi, da najdete vašo idealno stranko, da vidite dejansko, kje je interes, koga določene stvari zanimajo, kar je ključno, se pravi, da poznate vašo idealno stranko. Na drugi strani pa potem, da tudi ugotovite na podlagi tudi raziskave, kaj je vaš USP, se pravi Unique Selling Proposition, neka lastnost, v čem ste vi drugačni kot vaša konkurenca, če mogoče pa še boljše, če tega na slovenskem trgu mogoče ni in na tak način potem tudi komunicirate z vašo javnostjo, se pravi predvsem vaša prednost, v čem ste vi drugačni od drugih in seveda nagovarjate vašo pravo ciljno, potencialno, idealno stranko. In se pravi, te stvari lahko naredite popolnoma brezplačno, veliko podjetij se na začetku, ne vem, investira v spletne trgovine, v spletne strani, ki niso tako poceni, razen če si sami naredite, ampak tudi je potrebno kar nekaj časa. Ampak sama spletna stran, sama spletna trgovina ne bo prodajala sama po sebi. Da bo uspešna trgovina, spletna ali pa spletna stran, je prej potreben marketing. Se pravi, ogromno enih aktivnosti, ki dejansko pripelje promet na samo spletno stran in trgovino. Tako da spletna, jaz bolj svetujem, da tisti, ki ste na začetku, da potipate trg, se pravi skozi raziskavo, skozi družbeno omrežje, da vidite, kam svet gre in dejansko potem naslednji korak pa je definitivna investicija v spletno stran, spletno trgovino in potem samo te aktivnosti še povečujete, mogoče se tudi poslužujete offline kanalo, se pravi, to so tiste zadnje faze, televizija, radio, jumboti in tako naprej, ki so pa seveda cenovno malo višjega ranga, ampak normalno očutivili, da vam biznis laufa, si boste tudi lahko tega, tudi to prvošli. Ampak začetek, to, kar me zdaj sprašujejo, dajte uporabi družbeno mrežje, ki so danes res je težje, ker je gužva, algoritmi delajo po svojem, ampak se da. Da se marsikaj brezplačno. Se pravi, jaz sem začela biznis na vzorcu 100 ljudi, ki so mi res dali povratne informacije in z tega sem ugotovila, kdo je moja idealna stranka, kaj bo moj USP, se pravi unikatna prednost in verjemite, da sem ugotovila marsikaj, kar sem jaz predvidevala, se je pol izkazalo drugače, se pravi, ljudje so mi sami napisali, katera znanja z digitalnega marketinga potrebujejo in tudi na kakšen način se učijo, kdaj se radi učijo in take stvari, ki so bile zelo, zelo meni pomembne
in to je bilo popolnoma brezplačno. In tako da dajte izkoristiti, tudi zdaj mogoče delate popolnoma druge stvari, pa razmišljate, kaj bi še lahko zraven počeli. Zdaj, evo, čez poletje je idealna prilika, da ste malo aktivni, malo možgančki delajo. Spodaj pa vam bom pripela bistvo to-do, kako biti, kako se začeti promovirati preko družbenih omrežij. Ena taka, na moji spletni strani najdete ogromno brezplačnih priročnikov, s katerimi si lahko pomagate. In spodaj en taki, kjer so zajeta pač za vsa družbena omrežja, če pa kakaj pomoč, jaz tudi imam e-tečaje, se pravi, da kjer se lahko učite, kadarkoli imate čas, kolikokrat želite, od Instagramu, Facebook, email marketingu, različno marketinško orodje, kako jih uporablja, tako da si lahko na moji spletni strani tudi pogledate, drugače pa si to lahko brezplačno prenesete, ta e-priročnik in enostavno, dajte izkoristiti, vidite, korona bo spremenila marsikaj že, tako da ne bo pol prepozno, ker so stvari danes težje, tudi na samem internetu, ampak z pridnostjo, pa če boste dejansko se lotili zadeve, pa se marsikaj da, drugače pa za nasvete, tudi evo, sem vedno na voljo, jaz pa vam bom zdaj skušala skozi video vsebine tudi dejansko približati, če bolj ta digitalni svet. Uživajte!